predsednik. Spoštovani predsednik vlade, po neki oddaji na RTV Slovenija, ki je bila čisto slučajno obelodanjena dva tedna pred odločanjem o prodaji Abanke, ste se oglasili s svojim edinim bančno-gospodarskim sporočilom na svojem Twitter profilu. Zapisali ste, citiram, glede na včeraj videno v oddaji o sanaciji bank, bi moral SDH krepko razmisliti o nadaljevanju prodaje Abanke. Zlasti neuprašljivim skladom. Sosledje je res prozorno. Zanima me, ali je bilo poleg tega javnega pritiska na nadzorni svet SDH izveden tudi kakšen nejaven tajen. Berem, da so vaši vladi v modi pritiski raznih mož v črnem, kakšne sove, pa kakšne obveščevalno-varnostne službe. In želim zelo konkreten odgovor. Posebej podarjate, da A-banke zlasti ne bi smeli prodajati vprašljivim skladom. Za A-banko se potegujeta dva, Madžarska OTP in sklad Apollo. To je tisti sklad, ki mu je Cerarjeva vlada prodala na KBM. Torej, le en sklad. Ali trdite, spoštovani predsednik vlade, da je sklad Apollo vprašljiv sklad? In ali torej nadzornikom SDH s tem posredno nalagate, da enega od ponudnikov izloči iz prodajnega postopka? In tudi tu želim zelo konkreten odgovor. Zdaj, zakaj to sprašujem? Svoj javni pritisk ste na SDH napovedali pod pretvezo nekih domnevno novih dejstev iz oddaje Brezno, ki pa v svojem bistvu izkrivlja resnico o bančni luknji. V mandatu te vlade pa niste niti s prstom mignili, da bi pospešili pregon bančne kriminalitete ali da bi izboljšali pogoje bančne kriminalitete. Poglejte na strani 25 vaše koalicijske pogodbe pod naslovom Boj proti gospodarstvenemu kriminalu in korupciji piše, citiram, za večjo učinkovitost pri pogonu gospodarskega in bančnega kriminala ter korupcije bomo analizirali dosedanje delo specializiranih oddelkov sodišč in tožilstev ter sprejeli ustrezne prilagoditve. Bum! Potem pa na mesto vrhovnega državnega tožilca imenujete Harija Furlana. Osebo, ki je praktično najbolj odgovorna, da se v tej državi pri pregonu bančne kriminalitete ni zgodilo praktično nič. Zdaj pa moje vprašanje. Je bilo imenovanje Furlana na vladi mišljeno kot nagrado za delo oziroma nedelo v sklopu teh vaših skupnih naporov za revizijo resnice o bančni luknji, češ bančne luknje sploh ni bilo, to so nam usilili iz Brusla z napačnimi izračuni, ali pa ste dosledno izpolnili zavezo iz preomenjene koalicijske pogodbe, analizirali dosedanje delo SDT-ja in ugotovili, da je Harij Furlan največja ovira za učinkovitejši pregon bančne kriminalitete in ste ga umaknili tako, da ste ga povišali navzgor. Hvala. Hvala, gospod poslanec. Gospod predsednik vlade, izvolite. Hvala, gospod Logar, za to vprašanje. Zdaj, če začneva pri tajnosti, jaz na nikogar ne pritiskam. Če sem dal tweet, je to vse prej kot tajno. Ne uporabljam praks, kot je bilo to za časa vaše vlade, ko vam je direktor Kovačič NKBM oziroma vašemu predsedniku na strankarski mail točno poročal, kako to poteka, pa razne kravje kupčije z Merkatorjem in take zadeve. Mislim, da je bilo tam mnogo bolj tajno vse skupaj. Kar se tiče razno raznih skladov, imam tukaj v mislih predvsem splošno prakso, ko se je prodajalo skladom, recimo Adria Airways se je prodala skladu, pa vidimo, kje smo. Potem tudi, kar se tiče pritiskov z moje strani, jih zagotovo ni. SDH je avtonomen organ, ne nazadnje imajo v SDH-ju vsi ne vem koliko krat večjo plačo od mene, če imam jaz 3300 neto, dobim ven, zagotovo dobijo oni, ne vem, 11 bruto mislim, da je, pa preračunajte, tako da verjamem, da so za to plačo sposobni sami sprejeti kakšno odločitev v tej državi, ne da je za vse na koncu odgovoren kdo drug. Tako da, kar se pa tiče razno raznih, ne vem, pričakujete, da bom osebno preganjal kriminalce in ne vem kaj, ali tako imenovane banksterje, kot ste pisali tudi na vašem profilu, tudi v vaših mandatih oziroma vašem mandatu plus enoletno vodenja te vlade se je marsikaj dogajalo, ko ste hoteli na hitro nadoknaditi tisto, kar vam prej ni uspelo toliko let.
Naša stranka je zdaj eno leto skoraj v tej državni politiki, tako da mene ni treba spraševati potem. Lahko se pa vprašate sami. Saj tudi, če bi bili v vladi z vami, ne bi bilo nič drugače. Tudi vi ste stara stranka in tako naprej. Ne nazadnje ste pa tudi, imate edini predsednika stranke, ki je bil neposredno v zvezi komunistov. Nobena druga stranka, celo SD, tega nima več. Tako da, veste, mene obtoževati nekih starih praks ni treba. Ste imeli tudi preiskovalno komisijo v bankah, rekli ste, da ste tam vse ne vem kaj ugotovili, pa je bilo tisto bolj politično zaslišanje kot kaj drugega. Ja, tudi jaz bi rad, da se to razčisti. Pri tem bančnem slovenskem sistemu je bilo mnogo, mnogo babic, ki so potem na svet spravile to kilavo dete in te probleme, ki jih imamo danes. Začelo se je že zdavnaj prej, začelo se je tudi pod 12-letno vladavino stranke LDS, zagotovo. Tudi takrat so se začeli že dogajati prevzemi, res da bolj uspešni kot leta 2008, ko so z dragimi krediti kupovali delnice, potem pa čez noč niso bile nič vredne. Tudi nekateri prijatelji vašega predsednika, soborci in tako naprej, skratka, ne uperjate prave osti v pravo smer. Sam bom najbolj vesel, če se bo vse razčistilo, kaj se je dogajalo v preteklosti. Imamo tudi eno preiskovalno komisijo v DUTB. Z veseljem bom čakam te izsledke, kar se pa A-banke tiče, imam pa vso pravico izraziti kakšen pomislek, verjetno ne nazadnje gre za neko veliko zgodbo in tudi ovadba je zame novo dejstvo, se je prej nisem videl. Ne? In v ovadbi pač določene stvari pišejo in čisto vse ni moglo biti čisto v redu. Jaz ne pravim, da ni bilo nobene bančne luknje. Je pa vprašanje, če je bila pravilno ocenjena. To je pa veliko vprašanje. Seveda pa je danes situacija, kakršna je in danes jaz težko za nazaj govorim, ker mi ni bilo niti pri eni stvari. Ustanovljena je pa bila slaba banka, se v dokumentarcu je bila tudi vaša stranka omenjena in vaši ljudje. Skratka, vsi ste bili zraven na tak ali pa drugačen način. Mene edinega tam ni bilo zraven. A veste, da bom pa jaz osebno zdaj lovil tako imenovane banksterje, jaz pričakujem, da bodo organi ustrezni opravili svoje. Imam pričakovanje od tega in upam, da bo res tako. Hvala, gospod predsednik vlade. Gospod poslanec, želite dopolnitev? Hvala, predsednik. Jaz ne vem, ali gospod predsednik vlade poslušal mene ali koga drugega, ampak na moje vprašanje ni sploh odgovoril. Nekako, ko sem ga razumel v celotnem delu, je, da on ne pritiska tajno, on pritiska samo javno. Verjetno je tudi zato SDH današnjo sejo nadzornega sveta predstavil iz 14. ure na 2 dni naprej, ne, ker se te pritiski javni nadaljujejo. Zdaj, o bančni luknji, gospod predsednik vlade, imate zelo decidirano stališče. Zelo decidirano. Na novinarski konferenci pred 10 dnevi ste dejali na tanko takole, citiram, saj za to bančno luknjo že nekaj časa vemo, da je bila ocenjena za previsok znesek. To ni izjava o pogojniku. To je zelo decidirana izjava, ki ne pušča dvomov. Glede na to, da je jo izdal predsednik vlade, ki ima dostop do raznih virov, tudi tajnih virov podatkov, je torej nujna obrazložitve. Zato sprašujem, na podlagi česa trdite, da je bila bančna luknja ocenjena previsoko? In hočem zelo konkreten odgovor, tudi to, od kdaj vi to že veste. Ne sumite, od kdaj vi to že veste. Pa ne iščite izgovore v neki, no vem, famozni Boletovi študiji, ne. Se veste, dokler ima nekdo dobro plačano pogodbo z Banke Slovenije, tuli v isti rok z guvernerjem Krancem, potem, ko naslednji guverner prekine to pogodbo, je vse narobe pri Banki Slovenije. Zdaj, kateri dokazan ali pravnomočni dokument vam daje to moč za tako eksplicitno decidirano izjavo? In temeljni izračun bančne luknje, kot vemo, je izjavila oziroma pripravila vlada Alenke Bratušek.
memorandum za državno pomoč je podpisala bodi si Alenka Bratušek, bodi si Karl Erjavec kot zunanji minister, to je zame še vedno skrivnost, nihče tega ne želi povedati, ne vem zakaj. Kolegica Alenka Bratušek je na zaslišanju pred preiskovalno komisijo rekla, da se pač ne spomni, zim zelen odgovor. Pa bom takole vprašal, kako imate lahko v vladi dva ministra, ki sta po vašem decidirano jasno sprejela take pogoje, da je bila bančna luknja previsoko ocenjena. Ste z njim saj opravili pogovor? Hvala, gospod poslanec. Gospod predsednik vlade, izvolite. Hvala. Kako imate vi lahko predsednika stranke, ki ne zna pojasniti 200 tisoč evrov premoženja? Celo vlada je padla zaradi tega, ne? A veste, tako vas jaz tudi lahko nazaj vprašam, če želite. Vemo, kaj se je dogajalo. Kar se tiče dela policije... Kako? Spoštujemo sodišče. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, kljub vsemu, to je državni zbor, dovolite, da predsednik vlade odgovori do konca. Izvolite. Ja, jaz sem že izboril besedo, nič se bati. Vse smo navajeni. Torej, policija že od leta 2013 prioritetno izvaja ukrepe glede bančnega kriminala in v tem času je policija na državna tožilstva podala 172 kazenskih ovadb in v tem trenutku še vedno obravnava 16 zadev z področja bančne kriminalitete. Tako da policija dela. Kar se pa tiče tega, da je luknja bila ocenjena za preveliko vsoto, vidimo tudi iz same ovadbe, da je bila metodologija napačna. Res pa je, da je to metodologijo pokrila tedanja vlada, to je pa res. Ampak zagotovo pa so takšni in drugačni indici, da ni bilo vse čisto tako, kot bi moralo biti. In to, da vi mene sprašujete, od kje vem, to je danes jasno že vsakemu državljanu, po mojem, da ni bilo čisto vse. Zlasti po vsem, kar smo videli. Tako da ta vaša vprašanja zdaj niso čisto na mestu, kar se pa tiče Harija Furlana, jaz ga osebno ne poznam. Nisem nikoli niti govoril z njim, tako da preko njega jaz sigurno ne mislim na nikogar pritiskati ali pa kaj drugega početi. Kar se pa tiče tega, da spreobračate besede, to ste pa že zelo dobro izverzirani in to je vaša politika že dolga leta, začenši s tistimi likvidacijami, diskreditacijami, ne vem čem. Se tudi pri meni doma je vaš medij vztrajno trdil, da je ograja višja, pa niti ni gledal na pravo stran, ampak je vztrajno. Pa so ljudje še cegle prišteli, koliko jih je, pa so še kar trdili svoje. Tako da to je približno podobna zadeva tukaj. Ne? Vaše spreobračanje besed je že dolgo znano. Verjamem, da je vaša komisija veliko odkrila, da bo vaša komisija, da je prispevala k reševanju teh problemov, je pa tudi vaša vlada marsikaj prispevala stanju v državi, čeprav res ni bila toliko časa, kot je bila LDS in še kakšna druga vlada. To se pa strinjam. Hvala. Hvala za odgovor, gospod predsednik vlade. Gospod poslanec, imate postopkovni predlog, izvolite. Jaz se ne počutim izvanga, počutim se pa užaloščenega. Namreč, predsednik vlade je ravno v tem svojem odgovoru 5-milijardno bančno luknjo primerjal s zidaki v svojem zidu. Poglejte, kako žalostno je to. To, kar smo mi vsi plačali svojega računa, zbanalizira na višino svoje ograje. Oprostite, to ne spada k diskursu razprave v državnem zboru, sploh pa ne v času razprave poslanska vprašanja predsednik vlade. Ne, predsednik vlade, vi ne morete mene nazaj vprašati. Lahko bi, če bi bila v obrnjeni vlogi, pa nisva. Poslanska vprašanja so namenjena temu, da poslanec vpraša predsednika vlade in predsednik vlade odgovori. Ne pa, da se gre po znani tezi, moj oče je močnejši kot tvoj, kot so se šli v vrtcu. Ne? To je nivo razprave, ki ste ga imeli vi zdajle v tem odgovoru. Jaz sem citiral izključno vaše izjave. Izjave predsednika vlade imajo svojo moč. Lahko zamajejo trge, lahko vplivajo na rating države, lahko vplivajo na prodajo ali ne prodajo državnega podjetja. Vi ste svojimi izjavami to naredili. Vi ste svojimi izjavami tudi rekli,
da je bila bančna luknja previsoko ocenjena. Spoštovani predsednik vlade, svetujem vam, da še enkrat preberete ustavno odločbo ustavnega sodišča v zvezi z kvalificiranimi vrednostnimi papiri. V točki 124, da vam bo lažje, točno piše, da bo v upravnem sporu sodišče odločalo o tem, ali je bila bančna luknja pravilno ocenjena ali ne. In to bo edini pravnomočni dokaz. Vi pa že danes, 5 let, preden se bo to šele zgodilo, ali 10 let, preden se bo to že zgodilo, že javno zavajate slovenske davkoplačevalce, da je tako bilo. Zato, da potem izpeljete drugi sklop, ne bomo prodali Abanke. Na koncu jo bomo, ker bo Evropska komisija to zahtevala, ampak škoda se bo menila še v dodatne 500 milijonov evrov. To vam pa zdaj le zagotavljam, tako kot je to krivda Cerarjeve vlade, ki je zaustavila prodajo Nove kreditne banke Maribor. Spoštovani predsednik državnega zbora, ker nisem prejel odgovora, želim, da glasujemo o tem poslanskem vprašanju in opravimo razpravo v državnem zboru. Hvala.